Se spotikate v temi, ko zmanjka elektrike? Imate v vašem domu temne kotičke brez elektrike? Potrebujete svetlobo tam, kjer je sedaj ni? Od danes naprej to ni več težava. Tukaj so Handy Lux Colors. Brezžična, elegantna in praktična LED svetila za vsestransko uporabo tako zunaj kot znotraj. Obesiš, potegneš vrvico in tako je svetlo. Enkrat klikneš, dvakrat klikneš, trikrat klikneš. Lažje ne more biti. Nimate elektrike na podstrešju? S Handy Lux Colors elektrike sploh ne potrebujete. Temno stopnišče? Potegnite enkrat in vse je osvetljeno. Kaj pa neosvetljena garderoba? Potegnite enkrat in že zasveti luč. V vsakem domu so temni kotički brez elektrike. Ampak to je stvar preteklosti s Handy Lux Colors. Temne omare? Potegnite enkrat in že svetlo kot podnevi. Se spotikate v temni garaži? Potegnite enkrat in vse na dosegu roke. Se vaši otroci bojijo teme? Zdaj je tukaj zanje najlepša in najbolj varna nočna lučka. Handy Lux Colors ima površino, ki je varna na dotik. Svetilke se lahko dotaknete kadarkoli, saj tudi po 24 urah neprekinjenega delovanja nikoli ne postane vroča. Torej je popolna, da jo uporabljajo tudi otroci. Želi vaš partner spati, ko bi vi še brali? Ni problema s Handy Lux Colors. Ste brez elektrike v kampu, kjer je vse temno? Od zdaj naprej ne boste nikoli več odvisni od električne napeljave. Stara koča, kjer ni elektrike? Osvetljena s Handy Lux Colors lahko postane oaza za wellness z najlepšo osvetlitvijo. In od zdaj naprej vas bo izpad električne energije v vašem domu stal le še nasmeha. Stromausfall ist bei uns kein Thema mehr. Toda Handy Lux Colors zagotavljajo tudi odlično zabavo. Dobite jih v velikem paketu v trendovskih barvah. Rumena, oranžna, škrlatna in zelena. Naravnost k vam domov. Handy Lux Colors so srce vsake zabave. Vaši sosedje vam bodo zavidali. Spremenite noč v dan in uživajte z družino, prijatelji in znanci tako dolgo, kot boste želeli. S Handy Lux Colors. Ostanite z nami in izvedeli boste, kako lahko poleg naše neverjetne ponudbe prejmete še dodatne 4 Handy Lux Colors svetilke. In to popolnoma brezplačno. Prednosti Handy Lux Colors so izjemne in nimajo primerjave. Handy Lux Colors svetilke so s težo manj kot 80 gramov izjemno lahke. Vrvica vsake svetilke Handy Lux Colors je daljša kot 1 meter, tako da jo lahko pritrdite kjerkoli želite, zunaj ali notri, više ali nižje. Ste brez elektrike na podstrešju ali v garaži? Klik, klik in vse je pod nadzorom. V primerjavi z običajnimi ali energijsko varčnimi svetili je Handy Lux Colors zelo robusten in trpežen. In Handy Lux Colors je opremljen s posebno površino, varno na dotik. Svetilke se lahko dotaknete kadarkoli, tudi po 24 urah neprekinjenega delovanja, saj se nikoli ne pregreje. Zato je še posebej primerna za otroke. Die sind super cool und werden nie heiß. In zdaj najboljše. Handy Lux Colors navdušuje z izjemno svetlostjo, a hkrati tudi varčnostjo. To ji omogoča tehnologija LED. To vam bomo dokazali s preizkusom vzdržljivosti. 3 kakovostne baterije namestimo v Handy Lux Colors. Vklopimo in zdaj Handy Lux Colors neprekinjeno deluje pod nadzorom posebne kamere. Poglejte, 24 ur, 48 ur, 72 ur, 96 ur, 120 ur in Handy Lux Colors še vedno sveti. To je preprosto briljantno. Zakaj so Handy Lux Colors svetila tako boljša in trajna od vseh drugih primerljivih luči? To je sinergija med sofisticirano izdelavo in LED energijo. Poglejmo v svetilko. Tukaj je energijsko varčna, a zelo učinkovita visoko zmogljiva LED tehnologija, ki seva navzdol z izjemno visoko svetilnostjo. Ta je prekrita z dokazano neuničljivo polipropilensko žarnico z mlečno površino. Zaradi lastnosti materiala je svetloba lepo razpršena in ustvarja lepo, toplo in močno svetlobo v prostoru, ki vam je na voljo 24 ur na dan, 7 dni v tednu. In to tako doma kot na prostem. Tudi v avtu bi morali imeti Handy Lux Colors vedno pri roki. V nujnih primerih sredi noči vam lahko zagotovi svetlobo, ko jo nujno potrebujete.
Handy Lux Color svetilke so zelo vsestranske in idealne za tiste kotičke, ki jih želite osvetliti brez električne energije. V vsakem temnem kotičku vašega doma potegnite enkrat in takoj bo bolj svetlo. V temni kleti boste morali potegniti le enkrat in vse bo razsvetljeno. Ste brez elektrike na podstrehi ali v garaži? Klik, klik in vse je pod nadzorom. Handy Lux Colors, popoln brezžični vir svetlobe, vam bo na voljo 24 ur na dan. Svetilke Handy Lux Colors so preprosto popolne za vso družino in uporabne so tudi kot nočna lučka za vaše otroke ali vas. Preprosto čudovite so. Handy Lux Colors spremeni vaš balkon ali teraso v čudovito wellness oazo in za romantične trenutke ni lepšega kot Handy Lux Colors. Na kratko, Handy Lux Colors je najboljša, v tem trenutku dosegljiva brezžična, vsestranska svetilka za vse priložnosti, tako znotraj kot zunaj. Obesite, potegnite in tako je svetlo. Enkrat kliknete, dvakrat kliknete, trikrat kliknete. Sploh ne more biti lažje. Die sind total praktisch, sehen super gut aus und es gibt nichts, was besser leuchtet. Die Leuchtkraft ist fantastisch. Pokličite še ta trenutek in le danes boste prejeli ne eno, ne dve, ne tri, ampak vse štiri originalne Handy Lux Colors barvne svetilke. In to v modernih barvah. Rumeni, oranžni, škrlatni in zeleni. Tak set lahko stane v trgovini tudi do 80 evrov. Ampak tukaj zanj ne boste plačali 80, niti 70, niti ne 60 evrov. Dobili boste štiri genialne Handy Lux Colors svetilke po odlični tvshopping.si ceni. In sicer po tej ceni, ki jo vidite na zaslonu. In zdaj še absolutna senzacija. Danes boste ob naročilu štirih svetilk dobili še dodatne štiri svetilke Handy Lux Colors in to brezplačno. Da, prav ste slišali. Prejeli boste 8 brezžičnih Handy Lux Colors svetilk, ki jih bomo dostavili v udobje vašega doma in vi boste še vedno plačali samo to ceno na zaslonu. Danes boste torej privarčevali. Toda pozor, ne čakajte predolgo, saj je ta neverjetna ponudba strogo omejena in je na voljo le za kratek čas. Pokličite zdaj ali naročite svoj paket na spletni strani www.tvshopping.si. Ne odlašajte, pokličite zdaj. Izkoristite to neverjetno ponudbo in jo naročite na vaš dom čim prej. Izbirate lahko med naslednjimi načini plačila. S kartico, po povzetju ali zdaj novo, z bančnim nakazilom, popolnoma brez tveganja. Se spotikate v temi, ko zmanjka elektrike? Imate v vašem domu temne kotičke brez elektrike? Potrebujete svetlobo tam, kjer je sedaj ni? Od danes naprej to ni več težava. Tukaj so Handy Lux Colors. Brezžična, elegantna in praktična LED svetila za vsestransko uporabo tako zunaj kot znotraj. Obesiš, potegneš vrvico in tako je svetlo. Enkrat klikneš, dvakrat klikneš, trikrat klikneš. Lažje ne more biti. Nimate elektrike na podstrešju? S Handy Lux Colors elektrike sploh ne potrebujete. Temno stopnišče? Potegnite enkrat in vse je osvetljeno. Kaj pa neosvetljena garderoba? Potegnite enkrat in že zasveti luč. V vsakem domu so temni kotički brez elektrike, ampak to je stvar preteklosti s Handy Lux Colors. Temne omare? Potegnite enkrat in že svetlo kot podnevi. Se spotikate v temni garaži? Potegnite enkrat in vse na dosegu roke. Se vaši otroci bojijo teme? Zdaj je tukaj zanje najlepša in najbolj varna nočna lučka. Handy Lux Colors ima površino, ki je varna na dotik. Svetilke se lahko dotaknete kadarkoli, saj tudi po 24 urah neprekinjenega delovanja nikoli ne postane vroča. Torej je popolna, da jo uporabljajo tudi otroci. Želi vaš partner spati, ko bi vi še brali? Ni problema s Handy Lux Colors. Ste brez elektrike v kampu, kjer je vse temno? Od zdaj naprej ne boste nikoli več odvisni od električne napeljave. Stara koča, kjer ni elektrike? Osvetljena s Handy Lux Colors lahko postane oaza za wellness z najlepšo osvetlitvijo. In od zdaj naprej vas bo izpad električne energije v vašem domu stal le še na smeha. Stromausfall ist bei uns kein Thema mehr. Toda Handy Lux Colors zagotavljajo tudi odlično zabavo. Dobite jih v velikem paketu v trendovskih barvah. Rumena, oranžna, škrlatna in zelena. Naravnost k vam domov. Handy Lux Colors so srce vsake zabave. Vaši sosedje vam bodo zavidali.
Spremenite noč v dan in uživajte z družino, prijatelji in znanci tako dolgo, kot boste želeli. S Handy Lux Colors. Ostanite z nami in izvedeli boste, kako lahko poleg naše neverjetne ponudbe prejmete še dodatne 4 Handy Lux Colors svetilke in to popolnoma brezplačno. Prednosti Handy Lux Colors so izjemne in nimajo primerjave. Handy Lux Colors svetilke so s težo manj kot 80 gramov izjemno lahke. Vrvica vsake svetilke Handy Lux Colors je daljša kot 1 meter, tako da jo lahko pritrdite kjerkoli želite, zunaj ali notri, više ali nižje. Ste brez elektrike na podstrešju ali v garaži? Klik, klik in vse je pod nadzorom. V primerjavi z običajnimi ali energijsko-varčnimi svetili je Handy Lux Colors zelo robusten in trpežen. In Handy Lux Colors je opremljen s posebno površino, varno na dotik. Svetilke se lahko dotaknete kadarkoli, tudi po 24 urah neprekinjenega delovanja, saj se nikoli ne pregreje. Zato je še posebej primerna za otroke. Ti sem super cool und werden nie heiß. In zdaj najboljše. Handy Lux Colors navdušuje z izjemno svetlostjo, a hkrati tudi varčnostjo. To ji omogoča tehnologija LED. To vam bomo dokazali s preizkusom vzdržljivosti. 3 kakovostne baterije namestimo v Handy Lux Colors. Vklopimo in zdaj Handy Lux Colors neprekinjeno deluje pod nadzorom posebne kamere. Poglejte, 24 ur, 48 ur, 72 ur, 96 ur, 120 ur in Handy Lux Colors še vedno sveti. To je preprosto briljantno. Tudi v avtu bi morali imeti Handy Lux Colors vedno pri roki. V nujnih primerih sredi noči vam lahko zagotovi svetlobo, ko jo nujno potrebujete. Handy Lux Colors svetilke so zelo vsestranske in idealne za tiste kotičke, ki jih želite osvetliti brez električne energije. V vsakem temnem kotičku vašega doma potegnite enkrat in takoj bo bolj svetlo. V temni kleti boste morali potegniti le enkrat in vse bo razsvetljeno. Ste brez elektrike na podstrehi ali v garaži? Klik, klik in vse je pod nadzorom. Handy Lux Colors, popoln brezžični vir svetlobe, vam bo na voljo 24 ur na dan. Svetilke Handy Lux Colors so preprosto popolne za vso družino in uporabne so tudi kot nočna lučka za vaše otroke ali vas. Preprosto čudovite so. Handy Lux Colors spremeni vaš balkon ali teraso v čudovito wellness oazo in za romantične trenutke ni lepšega kot Handy Lux Colors. Na kratko, Handy Lux Colors je najboljša, v tem trenutku dosegljiva brezžična, vsestranska svetilka za vse priložnosti, tako znotraj kot zunaj. Obesite, potegnite in tako je svetlo. Enkrat kliknete, dvakrat kliknete, trikrat kliknete. Sploh ne more biti lažje. Die Leuchtkraft ist fantastisch. Pokličite še ta trenutek in le danes boste prejeli ne eno, ne dve, ne tri, ampak vse 4 originalne Handy Lux Colors barvne svetilke. In to v modernih barvah. Rumeni, oranžni, škrlatni in zeleni. Tak set lahko stane v trgovini tudi do 80 evrov. Ampak tukaj zanj ne boste plačali 80, niti 70, niti ne 60 evrov. Dobili boste 4 genialne Handy Lux Colors svetilke po odlični tvshopping.si ceni. In sicer po tej ceni, ki jo vidite na zaslonu. In zdaj še absolutna senzacija. Danes boste ob naročilu 4 svetilk dobili še dodatne 4 svetilke Handy Lux Colors in to brezplačno. Da, prav ste slišali. Prejeli boste 8 brezžičnih Handy Lux Colors svetilk, ki jih bomo dostavili v udobje vašega doma in vi boste še vedno plačali samo to ceno na zaslonu. Danes boste torej privarčevali. Toda pozor, ne čakajte predolgo, saj je ta neverjetna ponudba strogo omejena in je na voljo le za kratek čas. Pokličite zdaj ali naročite svoj paket na spletni strani www.tvshopping.si. Ne odlašajte, pokličite zdaj. Izkoristite to neverjetno ponudbo in jo naročite na vaš dom čim prej. Izbirate lahko med naslednjimi načini plačila. S kartico, po povzetju ali zdaj novo, z bančnim nakazilom, popolnoma brez tveganja. Thank you.